Predvsem z, mislim, časovno tak ali tak, ne? Ampak predvsem z novim smučiščem, novimi lokacijami, kar se je, v bistvu, ja, je bila še enkrat povedano zelo drzna mamina poteza, ampak na koncu se je vse super išlo, tak da ne bi moglo biti boljše, pravzaprav. Koliko kilometrov ste nabrali? Uf, to bi zdaj kar nekaj časa trajalo, no, da se štejem, ampak dovolj, rečimo temu. Dovolj, da lahko rečem, da sem pripravljena na tekme in da se v bistvu že zelo veselim sezone.